Dobar dan in lepo pozdravljeni v tokratnem podkastu Moč politike. Moje ime je Suzana Kos. V studiu naše medijske hiše pa smo danes povabili dva predstavnika krščanskih demokratov, člana stranke Nova Slovenija, oba sta predsednika nadzornih parlamentarnih komisij. Gospod Janez Žakelj, vi volite parlamentarno komisijo za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb. Gospod Jernej Vrtovec, vi ste predsednik sveta stranke, ste pa tudi predsednik parlamentarne komisije za nadzor javnih financ. Hvala obema, da ste se odzvali našemu vabilu. Bi morda začeli naš pogovor z... V tem tednu se je v bistvu dogajalo v politiki spet marsikaj. Imeli so v parlamentu dve izredni seji, vaša stranka je imela kongres v soboto. Veliko pa je bilo vse v začetku tedna odmevov na našo anketo, po kateri bi, če bi preslikali njene rezultate v poslanske sedeže, koalicija je imela le še 38 poslanskih sedežev. Temeljni razlog za ta padec je seveda padec Gibanja Svoboda, ampak v anketi je pa morda tudi hladen tuš za stranko, katere člana sta. Stranka je doživela padec, ne vem, ali je to, to bomo še videli enkraten nihaj, ali gre za posledice afere Dars. Skratka, vi imate v tem trenutku po javnomnenjski anketi med Janeza Delo 4,7-odstotno podporo. Kaj je razlog za to, gospod Vrtovec, po vašem mnenju? Da, gledajte, vsako anketo treba vzeti tako malce z rezervo, pa tudi več plastno. Ne? Enkrat greš gor, drugič greš dol, bistveno je, da pač veš, kaj so razlogi. Če pa pogledate premico stabilnosti Nove Slovenije, vidite, da v bistvu je stranka zelo stabilna, parlamentarna stranka, da v bistvu tudi rezultati na zadnjih volitvah so v bistvu dobri in da ta odstopanja, ki se zgodijo na posamezni anketi, ne gre iskati posamezne razloge, zakaj se je to tako zgodilo. Je pa res, ne? Da vsak mesečni ciklusa, nihaj, ni noben signal za nobeno paniko, ne? Kot tudi ni bil znak za veselje, ko smo šli po predzadnji anketi na 7,5% iz 5,2%. Ne? Se pravi, bistveno je ta stabilna podpora. Je pa še ena pomembna stvar, ne? To, kar se je prvi zgodilo v tem mandatu, da je v bistvu desno-sredinski blok prehitel levo-sredinski blok ali pa levi blok, ne? Če pogledamo stališča obstoječe vlade. Kar kaže na signal, da ljudje pač vedno manj zaupajo vladajoči koaliciji in da je čas, ne, v bistvu ne več za pozive k temu, da začne vladajoča koalicija resneje delati, ne, ampak zlasti za pozive k temu, da je potrebno v slovenskem političnem prostoru nemudoma nekaj narediti, spremeniti in da se je treba marsikomu zahvaliti za to opravljeno ali pa neopravljeno delo v zadnjem letu dni. Ja, jaz bi še celo rekel, da rezultat veseli, ker to je dokaz, da komisiji, ki ima predsedujeva, dobro delajo in v bistvu je to, napadi so bolj znak živčnosti kot znak slabega dela. Ne bomo o delu vajnih komisij rekli še kaj o nadaljevanju, seveda. Bi pa morda vas vprašala še to, preden se lotimo drugih tem. Ta teden je zunaj parlamentarna stranka SLS povedala, da bo imela za nosilca svoje liste za evropske volitve dr. Petra Gregorčiča, kar je pokazalo, ne, da se v bistvu niste bili sposobni na desni dogovoriti. Omenili ste, da desni pol je pač prevladal zdaj nad levim v javnomnenjskih anketah, ampak to dejansko nič ne pomeni, ker niste v dobrih odnosih z stranko SDS. Tudi o tem bomo rekli nekaj kasneje. Mene zanima, kaj verjetno, gospod Vrtovec, vi poznate, ste član vodstva stranke. Kaj je razlog, da ne bo skupne liste, rekla, desnih strank, oziroma vi ste pozvali gospoda Anžeta Logarja in njegovo platformo sodelovanja, ne gre na evropske volitve, naj se zmiri. Košarico vam je dal kar takoj. Pri SLS-u pa to ni bilo znano. Kaj je razlog, da se niste bili sposobni dogovoriti za... A ni to nekaj dobrega, kar je naredil predsednik Nove Slovenije in pozval k sodelovanju? Ne, ne vem jaz, kako vi to ocenjujete. Se pravi, dobro blok, je, da se niste mogli dogovoriti. V bistvu, tukaj gre za v bistvu zelo dobro potezo, ki je predsednik Nove Slovenije povlekel, sicer rekoč, ne, če želimo mi še kdaj zmagati na volitve, potem je prvič potrebna prenova desne sredine
In drugič, če se za mlajšo generacijo politiko. In jaz mislim, da s temi trendi tudi po Evropi, ko se vodstva strank dogovorijo zlasti za sodelovanje mlajše generacije, da je bila s tem zlasti pri SLS-u zamujena ena velika priložnost in pa želim na tej samostojni poti, na evropskih volitvah, vse dobro, da se grejo pač stehtati tudi posamezniki, koliko potem vagajo. Jaz se za rezultat Nove Slovenije absolutno ne bojim in sem pripričan, da rezultat bo dober. Ampak da bo se pravi to, kar ste povedali, najprej ste rekli, da če ni to razlog za veselje, pač ni, ker je dejstvo, da se niste mogli dogovoriti. Ampak vaš predsednik je pozival k sodelovanju in skupnemu nastopu. Ne? To je vprašanje, torej niste bili uspešni pri tem. To je vprašanje za tistega, ki je odklonil sodelovanje, čeprav ima sodelovanje v naslovu svojega gibanja. A ne? Se pravi, to je bolj vprašanje za tistega, ki odkloni sodelovanje. Jaz mislim, da prvi korak je naredil predsednik Nove Slovenije, ki bo hvale vreden, ni pa hvale vredno to, da nekateri politiki a priori odklanijo sodelovanje zaradi, pač, kot kaže, nekih drugih interesov. Jaz bi rekel, da je bil ta poziv, kolikor poznam tudi Tonina, iskren, da sodelujemo, zdaj na vsaki stranki, pa je na vodstvu stranke, da se odloči, kako bo šel na volitve in tudi to je, čist ok. So se pač seveda se lahko odločila, ne? Samo razlog je, da v bistvu se niste bili, mislim, sprašujem zato, ker se niste bili sposobni dogovoriti. Kaj je z gospod Ljudmilo Novak? V tem studiu je vaš predsednik poleti dejal, da se bo do konca poletja odločila, ali bo babica in upokojenka ali ne. Še vedno ne vemo, zdaj bo malo zima, ne? Še vedno ne vemo, ali bo gospa Ljudmila Novak znova kandidirala na evropskih volitvah na listi NSi ali ne. Vi veste, da vse možnosti so še vedno odprte. Zaradi tega, ker sestava liste sa strani izvršilnega odbora niti na strani sveta stranke v bistvu še ni zaključena, niti na vrstni redi. Evidentiranih je, mislim, da okrog 20 kandidatov, med drugim tudi gospa Ljudmila Novak in te možnosti, ali bo kandidirala ali ne, to je še vse odprto. Ne? Ampak jaz bi se še malce nazaj vrnil. Ne? Lejte, te evropske volitve bojo hkrati en zelo močan pokazatelj, prvič, zaupanja volilnega telesa v vlado, drugič, o tem, koliko je sposobna biti alternativa, ne? Desna sredina obstoječi vladi. Ne? In jaz verjamem, da bo pač Nova Slovenija v tem oziru z dobro, močno kandidatno listo dosegla dober rezultat. To pomeni, da ponovimo enega evropskega poslanca in da izboljšamo, kar se odstotkov tiče, absolutno, kar smo prijeli glasov pred 5 leti. Ne? In v tem oziru se tudi sestavlja ta pač lista in še enkrat glede sodelovanja. Mi smo vedno odprti za sodelovanje. Zlasti kličemo k sodelovanju v smislu mnoga političnega produkta na slovenski desni sredini, ki bi pomenil, da leta 2026 nasedimo več s 35 mandati v opoziciji, ampak da prevzamemo odločneje vajeti pri upravljanju države. Ne, ne samo zaradi tega, ker nekdo vrže puško v koruzo, pa se potem premešajo štrenje v državnem zboru, ampak da na volitvah desno sredinski blok zmaga. Zaradi tega je potrebno sodelovanje in tudi spremeniti modus operandi same desne sredine. No, o tem sodelovanju bomo rekli še v nadaljevanju. Gospod Žakelj, koliko novinarjev vidite vi pred sabo? Eno novinarko. Ja. Veste, zakaj sem vas to vprašala? Prejšnji teden vas je namreč kolega iz Gibanja Svoboda, vaš kolega v Komisiji za nadzor obveščevalnih služb, obtožil, da halucinirate oziroma da imate privide, kaj je že, fatamorgano. Poleg tega, da je ta izjava nesramna in neprimerna za poslanskega kolega, to oceno si bom dovolila, je pa tudi dejstvo, da ste vi edini po statutu, po 14. členu poslovnika komisije, edini, ki lahko dajete javne izjave v zvezi z delom Komisije za nadzor obveščevalnih služb. Glede na to, da je bila ta kršitev evidentna javna, ali boste kaj ukrepali ali bo šlo vse to skupaj mimo? Ja, zdaj, kot sem že na začetku povedal, se mi zdi, da naša komisija odpira prava vprašanja, prave teme in zato tudi ta nervoza pri Gibanju Svoboda in jaz kolega Uraniča razumem na ta način. On je dobil pač nalogo, da brani svojega premijeja, svojega predsednika in je to storil. Dejstvo pa je, da mu to onemogoča tako poslovnik, kot tudi sicer pravila dela v državnem zboru in jaz sem kot predsednik komisije naslov pismo predsednici državnega zbora, da opozori
predsednika poslanske skupine Svoboda, da je ta član kršil pravilnik in da v poslovnik in da, da ne ga pač opozori, da se to ne sme dogajati. A sankcije pa kakšne ne more biti, ne vem. Ete, mislim, da se to ni zgodilo prvič v naši parlamentarni demokraciji. Do sedaj smo dobro delali, tudi kar je bilo izjav za javno, so bilo praktično vse soglasno sprejete, za kar je šlo za večje vprašanja o nacionalni varnosti. Tukaj pa moram reči, da me je presenetilo dejanje tega člana komisije in jaz računam, da se to ne bo več dogajalo. Kdaj so popisali Klakočarjevi? Prav danes, preden sem šel, sam sem podpisal pismo in pričakujem ukrepanje. Bomo pa to točko odprli tudi na naslednji seji. No, gospod Vrtovec, recimo tudi od vas bi javnost pričakovala ukrepanje. Vi vodite komisijo, kot sem že povedala v začetku, za nadzor javnih financ. Imeli ste kar nekaj sej, ki so bile medijsko dobro pokrite, ampak razen te predstave za javnost, bom, sem morda nekoliko nesramna, dejansko se ne zgodi nič. Ne? In recimo pri razpisu 2-milijonskem za ta vojaški resničnostni šov je bilo evidentno nekaj narobe. Bil je podpisan sklep o izbiri, čeprav potem razpis ni bil izpeljan do konca, ampak dejansko je bil podpisan sklep o izbiri in zdaj bi človek pričakoval, ne vem, da boste vi dali saj naznanilo suma kaznivega dejanja ali bomo spet psi lajali, karavana bo šla pa dalje? Zagotovo karavana ne bo šla kratko dalje, ne? Zato, ker v primeru Marjana Šarca in tega razpisa, ne, prvič ja, bilo so pač evidentne nepravilnosti storjene v tem postopku. Med sklepi Komisije za nadzor javnih financ na ta isti sej so med drugim sprejeli tudi sklep naznanila KPK-ju in če pač KPK po svoji uradni dolžnosti na to, da so dobili naš sklep, se pravi, morajo ta postopek peljati. Mi smo še dalje zaprosili, da ne to čim prej naredijo. Torej, čakamo sedaj Komisijo za preprečevanje korupcije in jaz verjamem, da bo KPK pač doglednem času to stvar preučila, naredila in da bo te stvari potem tudi jih predala nazaj komisiji. In potem verjemite, da bo nova seja Komisije za nadzor javnih financ, ko bomo spet o tem govorili. Kar se pa tiče dela komisije, ne? Mi smo samo v tem letu toliko stvari odprli. V petek recimo imamo spet, ne, UKC, prejšnji teden smo imeli spet zgodbe, potem preplačila na primer za samo popoplavno sanacijo Slovenije in tako dalje. To analizo še čakamo, da veliko, vidimo. Ne, veliko število denarja, ne, gre ta trenutek kar tako, ne, domačijsko se razdeli. Ne. Enak primer je bil tukaj pri tem razpisu, da tega tukaj epiloga še ni, so pa mi v sklepu, še enkrat da pojasnim za vaše gledalke in gledalce tega podcasta, v tem sklepu je sedaj na potezi Komisija za preprečevanje korupcije, ki lahko tudi potem ona sama, ne, preda sum storitve kaznivega dejanja policiji s svojim sklepom. Gospod Žakelj, po tej, mislim, da je bila tretja izredna seja na temo domnevnih posegov v policijo oziroma v teh očitkov glede Bobnarjeve in Boštjana Lindava, ste dejali, da ostaja še vedno odprto vprašanje, kdo je zahteval zamik aretacije ruskih vohunov. Se pravi, zamik je dejstvo, vprašanje je zdaj samo, kdo to zahteval in napovedali se, da boste na sejo KNOVSA povabili tudi predsednika vlade Roberta Goloba. Pričakujete, da vam bo kar priznal, da je to storil, če je to storil? Šlo je za 17. nujno sejo, takrat, se pravi prejšnji teden. Zdaj jaz se ne bi z vami strinjal, da smo brezobi tigri, ker že to, da novinari povejo za tako pomembno, eklatantno kršenje, domnevno kršenje, če je premier dejansko vplival na službe, se pravi na policijo, na Sovo, je to, smo se vrnili v nek čas, ki smo mislili, da ga je že konec. Ne? In seveda, zdaj biti naiven, da bo premier kar rekel, seveda jaz sem in se bo posul s pepelom, tega ne pričakujemo. Vemo tudi, da je premier dosti krat impulzivna, ne? Ima tudi določene, jaz ga kot človeka kljub vsemu spoštujem, on integriteto mora imeti kot premier in mu pač povedal, mi precej stvari in postopkov poznamo, vemo tudi, kako so tako direktor Sove kot predstavnik MPU-ja povedali zgodbo
Mi ga bomo vprašali še kakšno stvar in jaz verjamem, da bomo prišli sodu do dna. Predvsem pa je nujno, da naša komisija odpira te teme, ker to je, si vi morate misliti recimo, da zdaj bo nekdo iz politike vplival na represivni aparat, tako kot se absolutno ne sme vplivati in to je treba raziskovati. A po vašem vedenju obstajajo kakšne dokazi za to tudi? Ja, zdaj druga stvar je, obstajajo dokazi, ker tukaj gre za trikotnik toživstvo, se pravi NPU in SOVA. Absolutno verjamem, da se to tudi kje zapiše, ni pa naša komisija tista, ki to so drugi pristojni organi, ki bojo ali preiskovalna komisija ali pa tudi drugi organi, ki pristojijo za to zadeve. Že skoraj eno leto melje to prijavo od gospe Bobnar. A se vam zdi, da se delo KNOVS-a ovira? Zdaj ne vem, kam ciljate. V zadnjih dveh mesecih smo nekajkrat skušali izvesti nenapovedane nadzore. Nekooperativnosti članov koalicije tega ni bilo možno, vendar glejte, to so pač problemi, ki jih nekako skušamo rešiti. Se pravi, da zdaj javno priznavate, da nekooperativnost koalicije dejansko ovira delo KNOVS-a, ker ne morete tudi nadzore. To je preostra beseda. Jaz do sedaj, recimo do pred kakšnih mesta dveh, so bili bolj kooperativni, tako rečem, in jaz računam, da bomo uspeli zagotoviti tudi nenapovedane nadzore. Se pravi, da se želite večje kooperativnosti koalicijskih poslancev pri tem. To pa vsekako. Ampak po mojih informacijah ste prejšnji teden pa vendarle en izredni nadzor izpeljali, kaj ne? Tako je. Razlog za to odločitev, da ste šli v ta izredni nadzor, pa naj bi bili, po neuradnih informacijah, neke indici, da prisluškujejo, da se spremljajo komunikacije določenih posameznikov tudi z vaše stranke? Tukaj o vsebini nadzora ne morem govoriti, dejstvo pa je, da smo dobili odgovori, ki smo jih od policije zahtevali. Meni je bilo rečeno, da ste ugotovili, da v bistvu nekih odredb za spremljanje komunikacije določenih predstavnikov vaše stranke menda niste našli. Zdaj vas lahko vprašam, če mi poveste vir te informacije. Sveda bom povedala vira, ne? Niste bili pa vi. Ne, nismo bili tako. Ni, to je bistveno. Ja. Morda lahko povem eno prigodo glede tega. Pred zadnjo sejo sveta stranke Gibanja Svoboda me je zdaj izključeni Robert Pavšič prosil, če bi lahko napisala pisno izjavo, da meni on in ne predsednica državnega zbora obvesti o dogajanju v poslanski skupini, na kateri so razpravljali, da bi gospod Klakočarjevo razrešili. Te pisne izjave nisem dala, zato ker mislim, da morajo oni zaupati svojim članom, ne pa nekim novinarjem. Ne. Tega še nisem doživela v svojem življenju. Prej bomo šli na ene podatke, ki so nam jih še pripravili kolegi, ki skrbijo za te javnomnenjske ankete pri nas. Gospod Vrtov, jaz bi vas vprašala, ko smo že omenili, gospod Klakočar, vaš predsednik Matej Tonin je pred dnevi v pismu članu zapisal, da v javnosti doslej niste izpostavljali, da se Janez Janša in Robert Golob v zakulisju dogovarjata o razrešitvi Urške Klakočar Zupančič. In da je to gospod Janša prvič priznal v oddaji na Pop TV. O tem je pisala pred dnevi tudi Mladina. Zelo je razburilo predsednico državnega zbora to pisanje, tudi naši fotografi, naš kolega Jože Suhodolnik, ki jo je ujel v fotografski objektiv s to Mladino v državnem zboru, ampak ta zgodba v Mladini ni dobila epiloga. Pa vas bom jaz prosila, ali lahko poveste, torej, sta res poslanca Gibanja Svobode, gospod Lamut in gospod Rezar, nagovarjala vaše kolege strankarske k tem, da bi podprli razrešitev gospe Klakočar Zupančič? Tega jaz ne vem, do mene nista pristopila ta dva poslanska kolega. Kot kaže pa je, glede na to, kar je pisal predsednik stranke v pismu,
ne, kot kaže, v tem delu to drži. Ne to, da potem v bistvu predsednik ene druge stranke to govoril na oddaje 24 ur zvečer in je imel, kot kaže, predsednik stranke tukaj pač svoje razloge. Ampak želim pa eno drugo stvar podariti. Lahko se prekinjam. Jaz težko verjamem, ne, da vi dobite pismo Mateja Tonina, v katerem to piše in ga potem vi nič ne vprašate. Samo preberete in si pokimate, tole pa izgleda se dogaja. Ejte, jaz sem s predsednikom stranke Matejem Toninom o tem govoril. Ne? In se sem dejal, kot kaže, imel svoje razloge, da je to obelodanil, da je to zapisal. Nimo grade, se ni bil edini on, ki je to obelodanil. Ste rekli, da je v bistvu Janez Janša to potrdil v oddaji 24 ur zvečer. Torej, takrat na temo Klakočar Zupančičeve predsednice parlamenta se je dejansko nekaj dogajalo. Ne? Ampak, a veste, da to ni stvar ne Nove Slovenije. Ne? Zakaj ne? Zaradi tega, ker mi vidimo tudi predsednico parlamenta v zgodbo obstoječe koalicije, ki dela, ne, obstoječa koalicija izjemno slabo, kar ocenjujejo tudi volilke in volilci in vidimo to kot odraz javnega mnenja. Ne. Druga stvar, kar se pa tiče spet ne, sodelovanja in to, da se politiki pogovarjamo. To v bistvu je nekaj dobrega, da se lahko politiki iz enega pola in iz drugega pola dobivajo, pogovarjajo. Problem pa je, ne, da če se pogovarja Nova Slovenija z vladajočo stranko, ali pa s katerokoli stranko koalicije, je to značno, da nekaj narobe. Če se pa kdorkoli drugi tajno sestaja in dobiva, ne, pa v bistvu je to ok. Ne. Se pravi, tukaj dajmo imeti enake vatle. Jaz sem pristaš tega, da se politiki med sabo iz različnih polov moramo pogovarjati v odnosu do tega, kar je interes države. V odnosu do tega, da spremenimo kakšno zakonodajo in da gremo na bolje. In recimo, mi smo tukaj v stranki zelo odprti. Želimo pa tukaj imeti tudi do, ne, vizavi javnosti, biti čim bolj transparentni, zapiramo se po nobenih gostilnah, ne, ampak se uradno dobivamo v parlamentu, če potrebno, da se izboljša kakšen zakon. Ne preberem še en stavek iz tega pisma gospoda Mateja Tonina. Napisal je, medsebojni napadi znotraj političnega bloka so kontraproduktivni. S tem se je seveda mogoče strinjati. In potem je nadaljeval to, kar v bistvu ste povedali na začetku našega pogovora tudi vi, da je v bistvu za prihodnjo desno-sredinsko vlado ključno, da se doseže dober rezultat in da se oblikuje nek koalicijski potencial, skratka prek sodelovanja. Ali lahko torej pričakujemo, da boste recimo sposobni v opoziciji se dogovoriti in recimo, da boste poslanci NSE dali podpise za preiskovalno komisijo, novo preiskovalno komisijo o GEN-I, SDS, se pravi Janševa stranka, pa bo dobila vodenje ene od teh dveh nadzornih parlamentarnih komisij, ki jih imate vi, ste res precej manjša stranka kot oni. Ko sem jaz razumela, si želijo vodenje komisije za nadzor javnih financ. Najprej, kaj je z temi podpisi za preiskovalko v GEN-I? Daj, če lahko kar jaz povem, že pred nekaj meseci so bili ti podpisi vseh poslank in poslancev poslanske skupine v Sloveniji deponirani. Pogoj pa je bil, da največja, če rečem, sestrska opozicijska stranka prispeva člane v delo obeh komisij. Se pravi, eno prevzame, KNOVS, v KNF-ju pa da svoje člane. In to še vedno čaka, kolikor jaz vem, če se nekaj spremenilo. Da bi se vse ni spremenilo. Jaz sem se, preden smo se dobili v tem studiu, sem se pogovarjala s predstavniki SDS in bilo mi je rečeno, da bi si želeli imeti vodenje komisije, ki jo vodite vi, gospod Vrtovec. Bi v zameno za to, da bi opozicija vendarle delovala enotno, da bi sodelovali, kot pravite, bili pripravljeni pač prevzeti oziroma se odpovedati mestu predsednika komisije. A mi lahko dovolite malo daljši odgovor, tega, ker naprej moramo govoriti o sodelovanju. Če bomo počeli na slovenski desni sredini enake stvari, kot smo jih počeli v zadnjih 15 letih, potem ne bomo še dolg časa prišli nazaj na oblast, ne? In lahko potem izvajali svoj program. Ne? Prvi predpogoj, da se kaj spremeni, da gremo čez odstotke 35, kakor jih imamo zdaj v državnem zboru, je to, da spremenimo modus operandi, ki smo mu priča zadnjih 15 let. To pomeni, ne, tudi za Novo Slovenijo pomeni to, da se poišče nove sile. Jaz govorim in zelo odprto tudi tukaj v vašem podcastu o tako imenovanem novem političnem produktu, ki se ga bi šle
in civilne inicijative, gospodarske inicijative, humanitarne inicijative, če želite, družbene inicijative, plus politična, tudi plus politične inicijative. Nov politični produkt, ki lahko potem ponudi novega kandidata za mandatarja, nek nov obraz tudi strani desne sredine. Kaj je to nov politični produkt? Lejte, nov politični produkt, to je pač nova zgodba, katera se bi lahko posluževala desna sredina. Lejte, če bomo enako imeli, na enak način šli, da bomo imeli eno zelo močno desno stranko, zelo, ne vem, s 30 let znanim kandidatom za mandatarja, potem pa še Nova Slovenija, bomo spet prišli na tiste odstotke, ki v teh imamo. Nova Slovenija bo lahko po vsej verjetnosti za kakšen odstotek, dva, povečala svoj rezultat iz zadnjih parlamentarnih volitev, medtem, ker recimo Slovenska demokratska stranka ne bo dosegla rezultata recimo Roberta Goloba. Ne? In potem je, se pravi, 46 glasov v parlamentu še vedno onemogočenih. Se pravi, potrebujemo nov modus operandi. Lahko je to nov politični produkt, ena izmed možnosti, da prevetrimo desno-sredinski prostor, da ljudem ponudimo malo svežine, ne? V vseh obstoječih konstelacijah, plus ta produkt, in to bi predstavljalo to svežino, da lahko presežemo mejo 46 mandatov v državnem zboru. Druga stvar, ki ste... Lahko sem prekinjam, svežina, ne? Svežina pomeni, da Janez Janša ni več na vrhu SDS. Jaz se ne ukvarjam, ne. Ker ne razumem, kaj govorite, lejte, o kakšni svežini. Jaz se ne ukvarjam s tem, kaj bo naredil Janez Janša in kaj bo naredila Slovenska demokratska stranka. Ne počnejo svoje stvari, po mojem presežku, kar smo jih poznali iz preteklosti, ne bo. Ampak lahko pa smo drugi deli na slovenski desni sredini, ne? Mnogo je novih, mladih ljudi, ki prihajajo, ki se želijo politično dojstvovati, ampak ne tako uokvirjenih v to strankarsko disciplino in tako dalje. In to treba izkoristiti, ta potencial. Ne? Jaz pa govorim o svežini okrog posameznikov, ki jih morda danes javno še niti ne pozna, ne? Da se bi politično dejstovali. Morda so danes to uspešni gospodarstveniki, morda so to obrtniki, podjetniki, so lahko to člani različnih družbenih organizacij, inicijativ. Se pravi, okrog tega moramo iskati nove možnosti. Zakaj? Zaradi tega, da se, tle nimate te raziskave, da lahko tudi desnica poseže v ta liberalnejši del, v to sredinsko zgodbo, v teh okvirih, kot jih danes poznamo, ta naša desnica ne more posežiti v sredino preko tega pola, da bi lahko si zagotovila 51% na volitvah. Podarja, mi že vse od leta 96, to je skoraj 30 let, nismo v bistvu na volitvah dobili večine. Vedno se je potreboval zraven Desus, ne, državljanska lista, potem ja, v redu, ampak še vedno Desus. Vedno je bilo treba iskati in kolebati potem pri iskanju podpore za sestavo koalicije. A pa če, ne, kot Marjan Šarec, ne, vrgo nekdo puško v koruzo in potem tudi zaradi političnega oportunizma posameznih poslancev je prišlo do tega, da se je lahko sestavila vlada. Hvala Bogu. Ampak še glede mojega vodenja komisije, pa genija, kar je bilo prvotno vaše vprašanje, podpisal. Kot je dejal gospod Žakelj, mi imamo podpise v bistvu deponirano, čakamo v bistvu, da nam da Slovenska demokratska stranka svoje poslance v te nadzorne komisije, da bomo to lažje vodili, skupaj bili še močnejši v komisijah. In veste, dobre razprave imamo, če bi kakšna še dobra zdrava sila prišla zdrava, ne? Kakšen dober argument tudi z druge opozicijske stranke, potem bi lahko torej v obeh komisijah toliko več stvari odkrili. Kar se pa tiče mojega vodenja, jaz sem potrebujem v državnem zboru. Če pa mi kdo očita, da to vodim slabo, potem pa se tako umaknem. Ampak to, kar vi zdaj govorite, v bistvu niste pripravljeni nečesa spremeniti. Ne? Koliko krat manj poslancev imate kot SDS? To moram prekiniti, ker tukaj ne igra nobene vloga v skladu s poslovnikom državnega zbora, koliko ima kdo poslancev. To piše en drug novinar, ampak tega ni nikjer zapisano. Ne vas spomnim. Leta 2000 do leta 2004 je bil predsednik Komisije za nadzor javnih financ v delu, če me spomeni navara, tudi dr. Andrej Bajuk. Iz manjše opozicijske stranke. A kdo je pa vodil KNOVS? Tega pa se jaz ne spomnim. Manjša opozicijska stranka, zato ne. Glejte, mene niste vprašali. Naj pride SDS, jaz sem jim večkrat že pred novinari tudi ponujal mesto predsednika, ki jim pripada vsekakor komisije in večina članov in bodo pač nadaljevali delo. Mislim pa, da je bistveno, da ta komisija dobro deluje in se je ustanovila šele kakšne pol leta po
tem, da se omogoči nadzor nad varnostno-obveščevalnimi službami. Da to pač pozicijo bi verjetno po mojem mnenju mogli preseči. Ne? To, ko ste govorili, ne, nov politični produkt in tako naprej, 35%, več kot 35% ljudi v tem trenutku pravi, ali da ne vedo, koga bodo volili, ali da ne bo šli na volitve. Se pravi, stranke, ki ste zdaj v parlamentu, ste ljudem s svojimi dejanji priskutile politiko. Sej, odgovor je zelo enostaven. Mislim, da je za Delo komentiral gospod Zorko, ne? Je komentiral, da se spet odpira prostor, ob tem, ki ste imeli raziskavo, je dejal, da se spet odpira prostor novemu političnemu obrazu, ne v smislu takšnemu, kot smo jih imeli do zdaj slovenske levice, ampak bolj v ene druge smeri, tudi populizem pa tako dalje. A veste, da se v enem delu z njim zagotovo strinjam, ampak zakaj tokrat ne bi nov politični produkt z novim obrazom poizkušala desna sredina? Se pravi, mi imamo odlično priložnost, da po slabi vladi Roberta Goloba naredimo, se pravi, možnost soočenja, ne, leta 2026, ne verjamem, da bo bile prečasne volitve. Da bi naredili možnost, da bi naredili možnost, to, ne, da bi naredili možnost, da bi naredili možnost soočenja z novim političnim produktom 2026 in zmago desne sredine. Se ne strinjam. V Novi Sloveniji takoj podpišemo, da so predčasne volitve, da se konča ta agonija, ki smo jih priča zadnje mesece, dni, ne? Zlasti glede na geopolitične izzive, gospodarske izzive, inflacijo, pa, vse ostale stvari. Da vas ampak, ne bo kdo povleko za besedo. Zares. Ampak sam mečken, problem imamo, ne? Da to je neuresničljivo ob taki koaliciji. No? Zatega, ker tam so vsaj dve stranki, ki si volitev ne želijo in vrsto poslancev, ki na volitve ne bi šli. Gospod Žakar, ste hodili kaj dodati? Ja, mogoče to, da je dober politik, recimo kar vsekakor mora biti premier, recimo je najprej mora biti dober obrtnik, mora dobro poznati tisto, kar je njegova naloga in novi obrazi niso garant za to. Ne poznajo politične obrti, ne? V bistvu ne poznajo politične obrti, tudi poslanci, ki pridejo iz vseh vetrov, nam zavidajo, da imamo neko strukturo, da vemo, zakaj smo tam, da vemo, kaj je naše delo in tudi ne nazadnje, tudi poslovnik. Saj vem, da je poslovnik in procedure so kljub vsemu bistvene za normalen potek demokracije, ne tukaj pa vidimo nekega, ne vem, če uspešen menedžer je vsekakor, ki lahko v ponedeljek udari po mizi in v torek so zadeve narejene. To v parlamentu ni možno. In zaradi tega, ker imamo in bomo spet čakali nov obraz, ki bo prišel, neko mesijanstvo, že štirje so dokazali, da to ni možno in če bo peti prišel, jaz verjamem, da bo spet polomija za Slovenijo. No, pri sedanjem novem obrazu je problem to, da ko udarijo po mizi naslednji dan ali pa čez dva dni ali pa čez dva tedna udarijo po mizi za na drugo idejo, to zdaj govorimo o rekonstrukciji vlade. No, ali pa vrže človeka čez desno ramo in ga problem ne pogleda več. Ne? Absolutno je problem konsistentnost, ne, pri sprejemanju odločitev in potem sami realizaciji. Tega v bistvu pri celotni vladi v Novi Sloveniji ne vidimo. Ne? Se pravi, ni nobene stabilnosti, noben ga potem vizavi tudi do javnosti zaupanja, da se bo kakšna stvar uresničila. Gospod Vrtovec, ko ste govorili o novem političnem produktu, pa o tem, da je pač potrebno storiti vse, da bomo dobili v Sloveniji močno desno-sredinsko vlado, a to govorite o gospodu Anžetu Logarju in njegove stranki, ali ne mislite ničesar konkretnega, samo teoretizirate? Ne, gledajte, ker deso je, da brez nekoga na desni pač ali desni sredini ne boste. Vseh silah na desnici govorim, ne? Ki ne odklanjajo sodelovanja. Ne? Zdaj, ne govorim samo o političnih silah, lahko so to tudi različna društva, inicijative, ki se vzpostavljajo, ki so aktivni, lahko so to, ne? Zdaj, v zadnjem času so zelo glasni gospodarstveniki, kako je pod to vlado težko, ne? Ampak tega javrenja imam tudi zadovolj, ne? Strani gospodarstva, potrebno se bo prerasle odločiti, kam bo šla njihova podpora, ki bo javna, ne? In tako dalje. Se pravi, govorimo o vseh sinergijah, ki jih lahko desno-sredinski prostor, pa bolje rečeno ne desno-sredinski, ampak isti vrednostni prostor ponudi. Se pravi, ne za zapiranjem prostora, če gre nekdo v sredino, ne? Ampak mi rabimo sredino, če želiš vladati. Ne? Brez sredine ne moreš zbrati 45 mandatov samo, ne vem, z desnim vrednostnim opredeljevanjem.
Zdaj, ko ste omenili gospodarstvenike, ne, zaokrožila je že špekulacija, recimo, da bi politika lahko zanimala gospoda Joca Pečečnika. Vam je to kaj znano? To meni ni znano, sem pa vesel slehernika, ki se odloči, da se bo politično udejstvoval. Je pa dobro, da se udejstvuje do časa, ker bo videl, kako se zadeve. Jaz sem poznal na lokalnem nivoju recimo politike, ki so se kot direktori lotili recimo županstva, pa so ugotovili, da to ni firma, da sicer pravila so podobna, vendar procedure tečejo dalj časa, tako da jaz sem vesel, če se bo kdo spustil to, ampak more imeti še kakšno ekipo zraven, ki mu bo povedala, kako je možno kaj spremeniti. Ker politika ni gospodarstvo, kar vidimo zdaj. Jaz bi vas vprašala še za eno mnenje. Zdaj v teh dneh je veliko govoric o tem, da so se strici z ozadja in levi centri moči lotili Roberta Goloba in da so se odločili, da je njegove politične kariere konec. Jaz mislim, da je to neumnost. Tudi sploh ne vem, kje bi naj bili te levi centri moči, ker gospod Kučan je pač upokojenec, lahko ima dobre odnose z predsednico države, ampak še vedno tam ni neke izvršilne moči oziroma sploh ne vem, kaj bi lahko počeli. Borut Jamnik, ki je dejansko človek, ki je iz ozadja imel močan vpliv dolga leta v Sloveniji na dogajanje v državi, je del zdaj vladajoče nomenklature. Kateri so te strici iz ozadja, ta bajeslovna bitja, kot sem zapisala v eni priložnosti? Koga vi vidite, kdo so te centri moči? No dobro, zagotovo obstajajo v vsaki družbi, ne samo v Sloveniji, pač vplivni posamezniki, ki imajo vpliv na oblikovanje bodi si javnega razpoloženja, mnenja in tako dalje. Ne. To se ne gre slepo mišljati, to je dejstvo. Naštejte jih pač nekaj. Jaz ne vem, o komu govorite. Če vi mislite, recimo, da naš lastnik vpliva na to, kako naj mi pišemo, ne, in kako naj razmišljamo v politiki, pač tega ni. Ne. Jaz sem rekel, da to povsem nekaj normalnega in da to obstaja v vseh državah, da so nekateri posamezniki, ki se sicer politično ne udejstvujejo aktivno, ne, da so pač vplivni. Pa se imamo lestvice različnih vplivnov že v posod po svetu. Ne. Ampak, vaše prvotno vprašanje, ne, jaz mislim, da so že vse od Boruta Pahorja naprej, ki je zarekel strici iz ozadja, bolj odraz to šibkosti vladajoče koalicije. Tako takrat Pahorjeve, ko se skliceval na strice iz ozadja, kot vseh levih v nadaljevanju vladajočih koalicij, je predvsem zgodba šibkosti same vladajoče koalicije, same vlade in potem pač iščejo izgovor v nekaterih temnih temačnih silah, ki vplivajo na to, da oni niso uspešni. Ne? Še enkrat povem, so določeni vplivni posamezniki, ampak tisti, ki ima vlado v svojih rokah, pa ima škarje in platno, ne? Da je dovolj močan, da lahko realizira to, kar je obljubil. Mi pa imamo problem, da nekdo v sredo obljubi, v četrtek reči, da tega sploh ni obljubil. To imamo mi ta trenutek s to vladajočo koalicijo problem, ne pa strici za zadnje. Veste, kaj se še, gospod Žakar, vam bom dala besedo, veste, kaj je še meni smešno, ne, pri tem, ko se govori, da ne nekaj vresniči, kar je obljubil. Vsi zdaj upozarjajo, bom rekel, tisti advokati vlade, da se v enem letu ne da uresničiti reform. Nihče ne govori o tem, da bi mogli že v enem letu imeti rešeno na vseh teh področjih, ki so jih obljubili, ampak začeli pa dejansko niso nobene reforme. Ne, ne na področju zdravstva, ki je pač ta glavna. Povejte, gospod Žakl. No, obljubili so depolitizacijo medijev in to jaz mislim, da so uspešno izvedla. Ne? In tukaj tudi se mi zdi, da je zelo pomemben vidik vladanja, a ne, ali pa vpliva na družbo. V bistvu, če imaš ti depolitizirane medije, potem se lahko greš politiko, če vam povem kako. Zakaj govorite o množini? Če govorite o RTV-ju, mislim, o množini ne morate govoriti. Ne? Ne, depolitizacija medijev je, kdor ima vpliv na medije, je zelo vpliven gospod. Zdaj pa kdo ga ima, to bolje vi poznate kot jaz. A ne? Dejstvo pa je, da jaz ne pristajam na to, da recimo, če je nekdo eno leto zelo uspešen in vse, kar izreče, je to kot nekako čudežni otrok, a ne? Potem pa, ko nekaj stori, kar pa ni ravno ok za nekoga, je pa vse, kar naredi za nič. A ne? Tukaj jaz vidim prelom, če lahko povem kdaj, recimo, ko je Bobnarjeva odšla, je nekomu bilo, jaz se seveda s tem nisem strinjal, ampak mene nihče ni vprašal, a ne?
Ampak takrat so mediji začeli pisati drugače. Ne vem, če je to bistveno za slovensko državo, vsekakor je pomembno. In takrat je pač Golob se soočil verjetno z nekom v ozadju, ki mu to ni bilo všeč. Da vam povem, kako jaz gledam na zadevo. Mislim, kdo bi bil to? Kdo bi bil? To pa si lahko vsak odgovori sam. Vsekakor pa so to tisti, ki imajo vpliv na medije in na javno mnenje. Recimo gospod Drago Kos, ne, je, tako se meni zdi, nima dokazov za to, blizu gospe Tatjani Bobnar, ampak on je 62-letni nekdani policist, ki je zapustil policijo leta 1999. On ne more imeti vpliva na policijo, ne? Ker je generacija že skoraj Tanja Gova v pokoju. Še eno analizo bi gospod Vrtovec, vi kaj dodali te strici z ozadja, kaj? Jaz sem že vse povedal, da v bistvu so vplivni posamezniki zagotovo v državi, to AD1, to so vsake države, imamo pač vplivne posameznike, ki vplivajo strici z ozadja, pa so simptomatično, ne? Pod levimi vladami se vedno pojavljajo. Kaj to pomeni? To pomeni, da imamo zelo šibke leve vlade, ki iščejo izgovor za svojo lastno neuspešnost pri nekih stricih. Ne bom jaz kolebo, kdo so to ali so, jaz samo rečem, ne? Da kadar je bila Nova Slovenija v vladi, takih tovrstnih izgovorov za neuspešnost ali pa uspešnost ni bilo. In zdaj še to, ne? Vi ste našteli par stvari, kje je država neuspešna. Pa ne gre za obljube, ne? Gre za to, kar država potrebuje. Te ljudje so imeli obljubljeno, ne, iz Savinjske doline, da bojo že imeli dan danes postavljene hiše, še danes ne vedo, kam bodo šli, medtem, ker vsi smo imeli obljubljeno, da imeli višjo dodano vrednost. Vsak prebivalec je nimamo, da bomo imeli nižjo inflacijo, je še višja, tretja najvišja v evroobmočju, da bomo imeli nasploh, ne, boljše, manj birokracije, boljše pogoje, ne, boljše pokojnine, ne, jih nimamo. Boljše zdravstvo. O zdravstvu sploh ne bom izgubljal besed, ne, zaradi tega, ker trdim, da je sicer eno leto pa pol premalo za ureditev zdravstvenega sistema. Ne, jaz ne govorim o ureditvi, ampak začetek reforme, vse ni bilo, ne. Huje je. Situacija v zdravstvu nazadovala. Poglejte, UKC posluje za več kot 30 milijonsko izgubo. Še eno, kot sem začela prej, še eno analizo so pripravili kolegi, ki se ukvarjajo z javnim mnenjem pri nas. Ta ni dobra za vašega predsednika Mateja Tonina. Kaže namreč, da ima najslabšo povprečno oceno svojih podpornikov ali pa volivcev. Ne? Volivci NSI so tisti, ki ne ocenjujejo dobro gospoda Tonina. Ima najmanjši delež, mislim, da ocen odlično. Zdaj je seveda na mesto vprašanje, ali se zna zgoditi, da pač, ker ga lastna baza, ne, ocenjuje slabo najslabše med vsemi prvaki strank, oziroma mislim, da smo dali zraven še gospoda Anžeta Logarja, ki še nima stranke, ali se lahko zgodi, da bo prišel čas za zamenjavo na vrhu vajne stranke? Glede, Nova Slovenija stabilna demokratna stranka. Po evropskih volitvah. Ne glede na to, kaj bo vmes, ne, med enim in drugim kongresom, Nova Slovenija stabilna demokratična stranka, ki predsednike izbira uradno na kongresih in ne tako kar ad hoc zaradi neke raziskave, če pa pogledam dobro, ne, ta raziskava javnega mnenja v bistvu hkrati nam odgovori, ne glede na odlične ocene, tudi to, da ima pa zelo stabilno ali pa največjo to sredinsko podporo predsednik stranke, ne, in veste, kaj je bistveno, ne, bistveno je, koliko ti svojih pripelješ potem na volitvah glasovati, ne, ne glede na to, da te pač levica ocenjuje ali pa tiste, ki niso ideološko blizu tebi, ocenjujejo z negativnimi ocenami, ne. Jaz govorim in tukaj, kar vidim, so tudi odstopanja v bistvu zelo nizka in kaže na to, da recimo je za večinsko izbiro naših volilcev predsednik stranke ima, ne, tukaj vidim 50% prav dobro, zna 49 prav dobra ocena, da tukaj vidim, pač, da če bi prišlo do volitev, ne bi bilo nekih bistvenih odstopanj. Torej, demokratični strukturi, ustroj stranke, kot je Nova Slovenija, se ne sprejemajo odločitve na podlagi ene raziskave, dajte to razumeti, ne, ni na podlagi treh raziskav, ampak se sprejemajo z diskusijo, s pogovori, z dialogom, to lahko tudi danes potrdi, no, da mi predsednik izbiramo na kongresu, ne, in kongres volilni je bil lansko leto, ne, danes je bil programski kongres, ne, priprave, ta kick-off evropske volitve,
In evropske volitve so za nas ena močna stopnica za dober rezultat leta 2026. No. In jaz trdim, da pač obstoječe vodstvo dobro funkcionira, dobro vodi stranko. Dovoljene so kritike v stranki, ni tako kot v gibanju. Ne, kdo pričakujete odgovor od mene, ne? Absolutno so dovoljene kritike v Novi Sloveniji in kar si imamo za povedati, si povemo znotraj kroga, vedno odprto diskutiramo. Pa ne samo znotraj kroga vodstva stranke, mi imamo zelo odprt svet stranke, kjer so nekaj urne diskusije med stotimi ljudmi, ki tja pridijo. In to je tisti dober, ta demokratični proces, da stranka se skozi to tudi razvija. Ne? Ja, tukaj, ko ste omenili pa Goloba, pa vidim, da tukaj ima pa odlične številke. Ja, med svojimi, ne? Med svojimi podporniki. Seveda, ampak tisti, kar jih je še ostalo, no? Demokracija je tudi, da prisluhniš tistim, ki se ne strinjajo in če jih slišiš, lahko popraviš zadeve, če pa ne, pa delaš na pamet in propadeš. Bi vas za konec vaja oba vprašala, glede na situacijo in odnose z največjo opozicijsko stranko SDS, ali menite, da bi bil potreben nekakšen desni kul, tako kot so si ga zamislili Gregor Golobič in Bogdan Biščak za časa vlade Janeza Janše, ko so pač ustanovili koalicijo ustavnega loka, bi vi potrebovali pač, da bi se nehali prepirati in da bi se zmenili vse in nastopili enotno proti koaliciji? Jaz osebno imam na kul bolj slabe izkušnje. Jaz sem bil državni sekretar, kolega Vrtovc je bil minister, a ne v parlamentu, so nasprotovali čisto vsaki, tudi tako konstruktivni predlogu vlade, kot je recimo izboljšanje pogojev za delo gasilcev, recimo. Tako da jaz bi rekel, če ne kul, potem pa hot. Jaz mislim, da je prav, da se stranke dogovarjamo, pogovarjamo, zadeve so dinamične. Mi se v parlamentu pogovarjamo vedno, odprti smo za predloge, odprti smo za sodelovanje in tukaj jaz ne vidim nekega velikega problema v sodelovanju. Ete, sem pripričan, da po evropskih volitvah, ko bodo bile streznito za marsikatero stranko, ne, da se tukaj gledam in se oziram na vladajoče stranke, sem prepričan, da bo pač slovenski politični prostor, ne samo na levici, ampak tudi na desnici, kar sem pregovoril, v smislu novega političnega produkta, dobil nove dimenzije in nova dogajanja. Vem, morate vedeti, da se v bistvu steka leto 2023, pred nami je še v bistvu eno leto in pol operativnega dela vlade in nisem prepričan, da bo to leto in pol vlada izkoristila za to, da bo spremljala svoj modus operandi in začela delati, kot je rekel predsednik vlade, še bolj trdo, ne? Kaj potem ne vem, kaj so do zdaj delali, torej, da bo prišlo po evropskih volitvah do nove dinamike. Kar se tiče sodelovanja, ravno začeli smo dajo s tem, da Nova Slovenija si želi sodelovanja. Ne? In smo to roko tudi ponudili z vsemi razumskimi zdravimi silami, ki v bistvu bi bile doprinos k temu, da dosežemo 46 mandatov državno zboru. Moje zadnje vprašanje, ali bomo recimo čez mesec ali pa mesec in pol novinarji poročali, da ste NSI in SDS ustanovili oziroma zahtevali ustanovitev nove preiskovalne komisije v GEN-I? To vprašanje ni naključno mesec in pol. Zakaj pa ni naključno? Zato, ker se govori v vaših krogih, da se bo to zgodilo čez toliko časa. Jaz prvič še ne se to govori, ampak mogoče se premalo pogovarjate. Jaz bi rekel, da je žogica na strani partnerske, se pravi, bratske stranke v opoziciji, da sprejme in da se pogovarja. Jaz si v KNF-ju želim še kakšnega poslanca iz opozicijskih vrst, zaradi tega, da bomo še močnejši in še bolj odkrivili vse rabote pri netransparentnem trošenju davkoplačevalskega denarja. Potem bodo naši podpisi iz tiste železne omare, kjer so deponirani, tudi pač prišli ven glede genija. Ampak glede na pač vse razsežnosti, se ni samo parlamentarni nadzor tisti, ki lahko odkriva vse te rabote, ampak so tukaj še drugi lahko preiskovalni in drugi organi. Ampak glede genija in vseh pričakovanj vizavi Nove Slovenije, da se ustanovi parlamentarno preiskavo, bi rad podaril to, da
Mi smo bili na začetku, mislim, da se zelo na začetku mandata te podpise dali in tudi izrazili to željo, pač, da smo polnomočni potem v teh nadzornih komisijah. Te nadzorne komisije v državnem zboru, ne, zlasti KNOVS, ko gre za obveščevalni nadzor nad obveščevalnimi službami, da se jih ne zlorablja, ne, so res tisti instrumenti demokratičnega ustroja v sleherni državi. Ne. In ta trenutek smo zakrpili z Novo Slovenijo, s poslanci Nove Slovenije, ker se dajemo na razpolago v bistvu, da držimo ta demokratični ustroj po konci. Dobro, jaz se vam zahvaljujem za obisk v studiu. Jaz mislim, da je bil ta pogovor kar zanimiv, ne vem, kakšen vtis sta imela vidva. Vidim, da se nam je čas tudi iztekel, tako da hvala za obisk v studiu, vam pa hvala za pozornost. Vidimo se spet čez teden dni. Najlepša hvala. Lep pozdrav.